Pojdi s menoj na more.
Dober dan in dobrodošli, dragi obiskovalci in spoštovani gostje. Zbrali smo se na predvečer praznika knjige. 23. april ves svet praznuje svetovni dan knjige. V Sloveniji smo ta praznični dan razširili v literarni festival Slovenski dnevi knjige, ki traja od 19. do 23. aprila. Geslo letošnjega, že 22. festivala po vrsti, je Jaz te pišem, knjiga. Kdo te bere? O pomenu kulture in dobrini, ki pravimo knjiga, bo spregovoril predsednik Društva upokojencev Pivka, magister Eugen Primožič. Izvoli. Spoštovane in spoštovani, vesel sem, da ste se v tolikšnem številu odzvali našemu vabilu na današnji kulturni večer. Društvo upokojencev Pivka letos četrtič zapored prireja kulturni večer ob svetovnem dnevu knjige. Svetovni dan knjige obeležujemo vsako leto 23. aprila. Tokrat so prikaz vloge ter mesto knjige v družbi v središču prireditev. Vsi dogodki so organizirani z namenom mladini in starejšim približati knjigo ter razširjati bralno kulturo z željo, da vsi odkrijejo užitek v branju in začutijo spoštovanja do vseh, ki so prispevali k socialnemu ter kulturnemu napredku človeštva. Knjige so eden glavnih načinov razširjanja znanja in idej med ljudmi. Prav zaradi tega so bile knjige v zgodovini večkrat na udaru, saj so jih politični nazadnjaki ali cerkveni mračnjaki v temačnih obdobjih zgodovine ukazali se žigati ali kako drugače uničevati. Dan danes je na srečo drugače. Ljudje, ki knjigo cenijo in vedo, da je le ta najboljša prijateljica v vseh obdobjih človekovega življenja, lahko knjige kupijo v knjigarnah ali si jih sposodijo v knjižnicah. Ljubitelje in zbiratelje knjig imenujemo bibliofili. Ljudi, ki veliko berijo, pa pogovorno jim rečemo knjižni moli. Danes je pred nami, ki sta nam kultura in lepa slovenska beseda pri srcu, zbrala kulturna smetana članstva društva, naši knjižni moli, bibliofili, pevke, pevci, torej vsi, ki jim je kultura v pesmi ali besedi zelo blizu. Ne samo, da radi berejo, pojejo, nekateri tudi sami ustvarjajo, pišejo pesmi, krajše ali daljše sestavke in prirejejo kulturne prireditve, kot je ta danes, drugi pa radi interpretirajo njihove ali druge pesmi ter prebirajo razne sestavke. In vse to boste slišali na današnji prireditvi. Na koncu naj se le še zahvalim vsem nastopajočim. Prav tako gre zahvala vsem, ki ste kakorkoli pomagali, da bo ta večer lep in prijeten vsem tukaj zbranim. Prav posebna zahvala pa gre vodji krožka Beremo skupaj, gospe Nevenki Šel, ki je to prireditev organizirala in jo bo tudi povezovala. Brez vseh vas ne bi uspeli prirediti tega kulturnega večera in tako počastiti svetovni dan knjige. Drago občinstvo, želim vam, da danes preživite lep in prijeten večer ob recitalih in zborovskem petju. Hvala lepa. Hvala predsedniku društva. Naša nocojšnja gostja se prav dobro zaveda, da je knjiga lahko prav pravi zaklad. Do zdaj je izdala že 4 zbirke pesmi oziroma črtic. V njih prepleta spomine in ljubezen do rodne vasi, brkinske zemlje in njenih ljudi. Čeprav je življenje naložilo težke preizkušnje, iz njenih del veje optimizem in veselje do življenja.
Nekatere pesmi so glasbene in prirejene za moške, ženske ali mešane pevske zbore. Pred mikrofon vabim gospod Danico Pardo. Hvala, da ste z nami. Zdravljeni. No, gospa Danica, še ne dva vprašanja. Na Pivškem odru ste že večkrat gostovala. Kaj vas vleče? Kaj vas... Te poti, ki me vodijo v Pivko, bi jaz rekla, da so malo podkovane z ljubeznijo. Se že tako plete v življenju, da srečaš kakšne srčne ljudi, ki imajo radi knjige, ki imajo radi slovensko besedo, predvsem ta je meni sveta, in ki imajo radi petje, to mi je tudi meni sveto. In za... Če smem vmes vstopiti, ste tudi pevka. Da. Samo zdaj me bodo vrgli iz zbora, ker sem najstarejša. Mislim, da to nima pomena, saj ste videla naše rožmarinke, tudi niso več v najlepših letih, ampak so še zmeraj dobre. Ma sem obljubila zborovodi, da bomo prinesla eno kilo klobas. Pol pa bo že. Kako ste pa prav začela s tem pisanjem? Kaj vas je napeljalo na pisanje pesmi in zgodbic iz vašega življenja? Veste, kot vsak otrok ima neizmerno veliko domišljijo. Sem tudi sama preizkusila to otroštvo z zlaganjem pesmic. Po vsemi jablanjima sem sedela, krave sem pasla, ne naše sosedove in tam med tistimi deteljicami in vso tisto lepoto, ki jo da narava in ptičjem petjem, so nastajale moje čudovite pesmi. Ne? Tam do 10. leta, to sem bila kot operna pevka ali pa še kaj drugega. Nič me ni bilo strah, če sem pela, nič me ni bilo strah, ker sem te besede vrtela v sebi in okolje mi ni bilo pomembno, če me je kaj strašilo. Ne? Tudi nobene treme ni bilo verjetno. Kje pa, samo veselje, samo veselje. V osnovni šoli sem čutila potrebo, moji spisi, da so bili lepi, je rekla meni gospa Neža Maurer, ker me je tudi učila slovenski jezik in je rekla, da se spomne moje pesmi, ki je bila objavljena v šolskem glasilu, je žal ne vem o njej, ona pa je imela premalo časa, da bi tisto glasilo poiskala, ampak bi mi bilo ljubo. V glavnem gimnazijska leta so bila pa prepolna besed, pesmi pisanih, ki sem jih zavrgla, ker nisem zaupala, da je ta moja beseda nekaj vredna. In žal mi je danes in zato, kjerkoli med učenci sem in pravim, nikar ne zavrnite, mislim, zavrzite, kar napišete. Shranite in spoštujte svojo pisano besedo. Samo to je nekaj svetega v nas. No. Gimnazijska leta so potem šla, zapisov ni več, ker so zgoreli ali pa nekje obležali. Med služenjem pokojninske dobe je bilo pa veliko prilik, da sem lahko tudi pisala, pa tudi vsestransko nastopala. Predvsem mi je bilo to ljubo, ker to besedo mojo in našo širiti. Ko sem se pa upokojila, pa to, sem prišla spet v svoj rodni kraj, je pa to eksplozija bila neizmerno velika. Ni mi dalo več miru, ker spet sem prišla na iste steze mamine, pa vse me je spominjalo no, na ta otroška leta. In tako sem začela zapisovati in ko je bilo nekega gradiva dovolj, sem poslala dvema profesorjema, slavistoma in sem vprašala, ali je to za objavo. Tako da odgovor je bil pritrdilen, potem so mi še to popravili. In sem ratela korajžna in moje besede so šle v svet. To so preproste besede, resnično doživeto, pripišem in pripovedujem. Jaz se ne znam izmišljati, ampak tisto, kar me... Kar ste doživela in kar čutite. Tako, to je zame najbolj in vidim, da tudi ljudem to nekaj odtehta.
In da je res pomeni, ja, da. Da je to, kar ste res doživeli. Ja. Da pa so moje pesmi prihajale nazaj, ko je knjiga bila izdana v glasbene, čisto nepričakovano, to je bilo pa še največje darilo. Ker, in priznanje. Ko slišiš to svojo besedo, da je v zraku zapeta, mi je to nagrada, ki je nisem pričakovala. Ja, čestitke za vse delo vaše. Hvala. Kaj nam boste pa nocoj prebrale? Ja, vsega po malem, ker ste me omejili, jaz bi bila tle dolgo, dolgo, ampak ste rekli ne, jaz imamo še fante, čakajo na nastopi, vse ne. Bom nekaj iz življenja, pa bom vsakokrat povedala, v kateri smer je šlo tisto življenje. Na kar izvolite. Hvala lepa. Najprej bi zastokala o mobifobiji. Ko sem tisti dan prišla po upravki v glavno mesto, ni padal dež in tudi burja ni pihala. Jaz, ki se bolj poredko odpeljem oddaljene kraje, sem se skrbno uredila, da bom med meščani lepo izgledala. Da se ne bodo za menoj ozirali in šepetali, glejo, prišla je zakotnih hribov. Tudi za nohtov sem počistila vsako sled naše brkinske zemlje. O, da bi videli moje lase. Tudi zadnji lasek, ki je želel frfotati po svoje, sem z lakom umirila. Nedeljski čevlji so tudi po mestnih ulicah oddajali svoj poseben glas. Klip, klop, klip, klop. Ko sem jo ucvrla z železniške postaje po najširški ulici, sem se ozirala okrog sebe in precej vedela, da se me nihče ne ogleduje kot posebnost podeželja. Samozavestno sem se vključila v reko ljudi pri prvem in drugem semaforju in moji čevlji so ubirali hiter ritem korakov pred menoj, zato so nervozno šklepetali klip, klop, klip, klop, klip, klop. Pri tretjem semaforju sem že upočasnila korak. Ne, te mestne hitrostne ihte nisem zmogla, pa čeprav sem še urnih noh. Ni šlo, ni šlo. Ročaj moje nedeljske torbice je bil oznojen, tako trdno sem jo držala ob sebi, da so me bolele mišice. Kaj, ko človek bere vsak dan o pouličnih vandalih, ki si privoščijo nemočne starke? Da ne bi bila prepoznavna moja osteoporozna drža, ki je po ulični zmikavti tako hitro opazijo, sem trmasto zravnala hrbet, da je v vratu nenavadno zaškripalo. Največjo težavo sem se pomaknila na zunanji rob hiteče reke ljudi in se zaustavljala ob izložbah, kot da me zanimajo razstavljeni predmeti. Moji čevlji so v hiteči reki ljudi vse počasne odzvanjali klip-klop in ker so bili koraki vse počasnejši in ker se je v mojih mislih uril nov strah, da me bodo zmikavti v množici lažje našli, ker je ne dohajam, sem se še pogosteje ozirala na levo in desno in na kolesarsko stezo in na počasno vozeče avte, če morda ne preti tatinska roka prav iza avtomobilskega okna. Na moji desni je s plesno poskočnostjo hitelo dekle v modrem džinsu. Levo dlan je držala čez levo uho in nekaj govorila, čeprav ni bilo videti, da ima ob sebi sogovornika. Iz leve stranske ulice se je v reko ljudi vključil postaven možak v tako šik kvantu, da je skoraj zastal moj klip-klop. Črn službeni kovček je vihtel v levici, desno dlan si je pritiskal na uho in rekoval učene besede. Če je bila vmes tujka, jo je črkoval. Ni bilo videti, da ga v premikajoči reki ljudi kdo posluša. Na kolesarski stezi je Frkolin 15 let le z levico spretno vijugal svoje kolo mimo počasnejših kolesarjev. Desnico si je prilepil na uho in še smejal se je vmes, je bilo slišati ful in že ga ni bilo več. In enake podobe so se mi v Ljubljani prikazovale ves dan. Kaj se godi v beli Ljubljani, me je spreletelo, saj danes niti burja ne piha, pa vsak drugi drži dlan na ušesu. In vsi so zamaknjeni, in vsi začarani, da kar sami seboj govorijo, se smejijo in ne vidijo ljudi okrog sebe. Kaj se godi v tej beli Ljubljani? Pri nas v Brkinih ni takih bolezni in tako čudnih bolezni.
In tisti dan, ko so moji čevlji vse počasneje odmevali klip klop po ljubljanskih ulicah, sem srečala še dosti strašno bolnih ljudi, ki so se držali za uho. Mladih in starih in upokojencev, takih in takih. Najbolj me je skrbelo, če je bolezen take vrste nalezljiva. Če me že bo spregledal po ulični smikavt, kako se bom sprijaznila z boleznjo? Takšne skrbi so hudo načele moj notranji mir. Prijetnost domačega dvorišča me je potolažila in kmalo sem pozabila tudi na pretečo bolezen, ki sem jo srečala v Ljubljani. Ah, glej, nekega dne se po naši strmi premski cesti zakadi mimo kolesar, ki se drži za levo uho in govori sam zase. Aha, bolezen je že v vrtinih. Menda v pivki še ni tako močna ta bolezen, ne? Tale pesem je napisana nečudoviti mami, ne moji, ampak sem dala naslov Slovo. Mama, dotikam se te s prsti, ki si mi jih podarila. Gledam te z očmi, ki si mi jih dala. Moje usnice šepetajo v spavom kozate, ker si jo me ti naučila. Naučila si me peti, da pojem. Privadila si moje roke delu. Povedala si mi, kakšno je trpljenje ob človeški nečlovečnosti. Mama, toliko vsega si mi podarila. Uspavanka, ki ti jo danes šepetam, in čutenje, s katerim te priklepam svoj spomin, je premajhno plačilo, mama. O ani muhi, ki ne je še fruštkala, vam bom povedala. Poleti, ano jutro sem zgodaj vstala, da bi šla na vrt plet fežu. Kuhnje je bilo malo bolj tema, sej ne sem užgala loči. Je treba šparati, rekel moj Joško. Se vi Joška ta ne poznaste, ma da bi živeli z njem tako ko jaz, več ko 53 let, bi rekli, tu pa je en priden in šparun človek. Zato sem tisto jutro šparala letrko, da bo moj Joško zadovoljen. Ma šparala sem tudi skorake, da se on ne bi zbedil. Naš pesek, Bučka, pa kukor vsak pes čuvaj odprl oči še prej, ko sem jaz zlezla z posle. Ta pesek biva v hiši, spi v košari na anmi polštri. Če hrmi in treska hitro skoči k meni. Tu jutro, ki je bila bolj tema v naši kuhnji, se je naš pesek zaletaval v zrak in nekaj lovil z gobčkom. Pa ne sem vedela, kaj lovi. Tudi trikrat je skočil in štirikrat v zrak. In kadar je skočil, je zašklepetal v zobke. Ma čeprav mi je Joško zatrucal, ne šparam letrko, sem užgala luč. Pa sem zagledala eno debelo muho, ki je zletela na rob mize. Potem je zletela na eno omarco, pa na vrata, pa na eno lepo uro, ki visi v kuhnji. Vzela sem eno cunjo in tolkla proti nji, ker udaret po tisti lepi uri ne sem smela. S cunjo jo ne sem dosegla, zato je ta debela muha odfrlela na luč. Jaz in Bučka smo žalostno gledali za njo. Prostite. Ma sem se pred spomnila, da imamo eno lopatko prav za muhe. Hitro sem šla pod luč in udarla. Zaropotalo je in luč se zampenzala. Muha pa posredi kuhnje odletela na ono sliko. Ta pohohoj v kuhnji je slišal tudi moj Joško. Kaj se je zgodilo, je prišel na vrata. Jaz sem močala, Bučka pa je glavo obračala k muhi in potlje še k Joškoti. Kukor da moče povedati, da ropotamo zaradi muhe. No,
pa je hitro razumel, zakaj gre. Muha v tismi cajti je tela Joško Tamaro za razveseljet in se mu je usjela na njegovo golo ramo. Z levo roko je udaril po rami, ma muha je bila že deleč proč. Do takrat sem jaz že skuhala kofe in sem na mizo prinesla šalčke, žličke, cukor, mleko in biškote. No, da bi z Joško tam fruštkala, pa ne je bilo mira. Ta debela muha je že plesala po robi šalčke, kamar je dešalo kofe. Zamahnila sem roko, pa ne je šla deleč. Samo malo je poskočila in že je bila na biškotih. Rilček je drgnila posredi biškota, kukor da sem ga spekla za njo. Zapodila sem jo z roko, ma ne je šla deleč. Ustavila se je na robi od cukra. Spet je porinila svoj rilc vanj in takrat jo je Joško malo bolj odblizu pogledal in videl, da je mareva muha Ano zadnjo nogo malo po strani. Pogledi, je rekel, je kukar meni čez mizo. Ko sem jo pogledala, ne jela. Zadnji dej noge si je drgnila gor in dol, kukar da je jutranja telovadba ali pa zato, da bi se meni in Joško tu fajn zdelo. Takrat pa je Joško udaril z roko po biškotih, da so trije skočili na tla. Muha pa na sredo čistega belega prta, kukar da se ne in ne zgodilo. Malo je opletala z zadnjimi nogami in lezla les in kje, da bi najdla kaj tistega, kar se je raztreslo. Moj Joško, ki je ima mehko srce, je pogruntal, da muha opleta z nogami, ker je šloh, sej ne še fruštkala, je rekel. Jaz pa ne sem zgebevala cajta. Z našo plavo lopatko za muhe sem muho čofanla po debeli riti, da je od hudga pala na hrbat in držala noge v ljeft. Živjo, živjo, živjo.
Nocoj smo slišali pevke ženske vokalne skupine Rožmarinke pod vodstvom Erneste Mevlja in ženski pevski zbor Društva upokojencev Pivka pod vodstvom Marcela Štefančiča. Poleg teh dveh skupin deluje v okviru kulturne sekcije pri Društvu upokojencev Pivka tudi krožek Beremo skupaj. Krožek združuje ljubitelje branja knjig in avtorje, ki pišejo pesmi ali krajše zgodbe. V režiji Lidije Pavzin vam bomo na kratko predstavili utrip našega druženja. Zdaj, ko smo vsi še tako zbrani in tako, ne povem, da naslednje srečanje je 5. maja. 5. maja, ko ponavadi ob 3 uri, ne? Ker pol po srečanju našem, tam gremo na Čajanko, ja v knjižnico osnovne šole, ne, lažem, v knjižnico mestno. Ne, točno to. To pomeni, ja, da bomo to pomeni, da so bomo knjiga, imeli pa knjiga, pa knjiga, ja. Da bomo imeli v petek. Še to, da povem vsem, kar se tiče izdaje četrtega zvezka pesmi, je napreduje, smo dobili že neke ilustracij, bo pa noč. Moramo počakati, da so vse ilustracije narejene, da bomo pa zložili pesmi pa ilustracije skupaj in dali v tisk in tako naprej, ne? No, to je za uvod. Zdaj pa me zanima, kaj ste kaj prebrali ta teden, teh 14 dni, ko se nismo videli? Kaj bo kar Srečko začel, ne? Ne bo še, da začnemo tam, ali kaj? Švejka? Kaj, ha nisi še prebral? Ne, sem še, ni bilo časa, do zdaj bil zapakiran, da sem ga podpakiral. No, dobro je. Sej se verjetno zabava zraven, ne? No, super. Ja, kar dej naprej. Bernarda in... Ma jaz ne utihnem prav popolnoma nič. Ma kakšno pravljico vnukam, ja prebereš? Ja, mulj sem, ja otrokam preberem, kaj, ne vem, kakšno Pepeljko, pa Janko in Metka, pa take, otroške bel, tu ja. Ja.
To ja. No, ma se to je pa prav, da, da vnuke navajaš na knjige. In še za me. A še zade, da sem malo spomnil ja, nazaj, ne? Ja. Jaz sem prebrala Jergoviča, Psi na jezeru. Oh. Jaz sem pa prebrala, pardon, prosti švitka, od Andreja Roza, Živalska farma. O, oh, pa zanimiva. Ja. Jaz sem prebrala Atlantido. Fantazijo. Že prebrala? Celo? Kje si celo prebrala? Celo, ja. O, bravo. Jaz sem prebrala knjigo Otroci sveta. Jo priporočam. Jaz sem prebrala Lenard Zajc, Agencija. Jo tudi zelo priporočam. O, jo, ma tu ne treba li vsake priporočati. Ja, no, se, daj. Jaz preberam vsak dan časopis. Ja, o, ma ti ja. Prebereš še kaj drugega, ne sam časopis. pa tudi Mohorja in Anuško od zagorskih rudnikov. O, no to pa nisem še slišala za to knjigo, ja. Jaz pa v zadnji mecajti nisem dosti brala, zato ker sem se ukvarjala za izdajo svoje knjige. A ti si sam pisala, ja? Ja, jaz sem pisala. Ja, ja. Ernesta, tudi ti si kaj prebrala, verjetno. Jaz pa sam pojem. A ti pa sam poješ, ker tudi zraven, ko bereš, poješ? Tudi doskrat. Pa veliko berem tudi časopisov in pol, vse sem tudi prebrala, ma se ne spomnim več naslova, evo. Dobro, važno je, da si. Zdaj me pa zanima, kdo je pa prebral 14, 15, 16, ne, se ni tako naslov, kako je točno naslov te knjige? 14, 15, 16. A tako? Ja. Aha, kdo je pa jaz prebral? Menda smo jo prebrali vsi. Ne, jaz jo nesem, zato sprašujem, kaj, ja, kaj pravi, kakšna vsebina. Vsebino knjige je težko povedati. Gre za več zgodb, ki so jih napisali različni avtori. Ja. Se zgodbe so zelo zanimive, ampak meni je čuden ta naslov. Ne vem, kaj pomeni ta naslov. Kaj ti zanič nese bila na kroški, ki je Srečko povedal, 14 pomeni, da je za 14-letnike, 15, da je 15 pisateljev in 16, da je bila izdana 2016. Ampak to vam bo najlepše povedal Srečko v svoji pesmi. Se res Srečko napisal pesem na to knjigo. Dej Srečko, preberi, prosim. Ti. To pesem sem pa bral na medgeneracijskem branju v šoli naši mladini. In kaj bi ti rad povedal? Danes je tvoj dan, ker si prišel v 14. leto. Začelo se je leto upanja, pričakovanja, srečni in lepi dnevi so pred teboj. Le opazuj in se čudi, odkot vse to prihaja. 14. leto je čas prvih obljub, pogledov in skritih kotičkov tvojega srca se nekaj dotika. Nekaj čudovitega se ti dogaja. Kaj, še sam ne veš, nestrpno pričakuješ. 15. leto se oglašajo metuljčki v trbuhu. Želijo se ven v svobodo, se razletijo po naravi in oplazijo tvojo simpatijo, da se obrne k tebi prvi poljub po meri metuljčke. 16. leto se že pojavi srbenje pod popkom. Nestrpno pričakuješ, ali je pravi princ na belem konju pred teboj, da pritneš uživati v cvetu tvoje mladosti, tvoje življenja. Prišli bodo tudi črni dnevi in dnevi obupa, žalosti, vendar ne daj se, ustrajaj in se obrni vedno na tvoje zvesto prijateljico, ki te vedno čaka ob vsakem času v knjiga. Pa te besede niso normalne, ne vem, kaj si domišljajo, da so. I kaj pa vendar, pesem seveda, sretno naša mladina, 14, 15, 16. Ja, bravo, Srečko, bravo, bravo. Moram povedati, da smo v šoli na medgeneracijskem branju in da so učenci zelo dobro sprejeli to knjigo. Nad pesmijo Srečka pa so bili zelo navdušeni. No, zdaj me pa zanima, če je še kakšen kaj drugega napisal. Kdo je še kaj? Anka, ti verjetno. Ja, jaz sem napisala, ja. Kaj si ti? Čajanka v Ankaranu. A, tam, ko smo bili v Ankaranu. Ja. Ja. No, kar povej. Čajanka v Ankaranu. Povabilo na čajanko, za pivški ep je bil podvih. Sanjajmo nadaljevanko, da skupaj spletemo nov stih. Stih izdruženi v venec, razkošna pesem, ki pove, da je plemenit Slovenec kot skala,
ki je vrah nestre. Kdor se zaveda ničnosti na tem planetu čudežev, želi dogodke pisati, nov rod bogato bo cvetel. Nova poznanstva tvorijo, mavrično cvetje skladnosti. Z radostjo nov dan spremljajo, sočutjem do pripadnosti. Gospa Alenka, da navdih, da začutiš čar miline. V ta preblisk napišeš stih, biser v val solzne doline. Um mentorice Ksenije je melodija v pravo smir. Vir poezije, blažen mir, bo zemsko svetlo upanje. Spev pesmi vmes kitare zven, odmeva Denisa refren. Venček Čajanke, srčni splet, poet na višopek združi svet. Bravo. Ma je bilo Ankaranu res lepo, ne? Ja, imam pesem, ki jo želim, želim, da jo prebere Ernesta. Hvala. Vsak dan je maske. Ko ne veš, kaj bi s seboj, ko si z mislimi na tleh. Romar moj, nič se ne boj, vsem dogodkom lep nasmeh. Vsak nov dan prinaša greh, če je sonce, če je dež. Po zavoženih poteh lahko brez očitkov greš. Mimo domišljavih glav si predstavljaj splet utvar, na šopiri se kot pav, saj v svet je poln prevar. Kalno mlako se poglej, vidiš blatnih nitko cev, za čudaka se imej, spremljaj žabjih klap odmev. Klovni so povsod doma, tudi med elitniki. Vsak po svoje zaigra melodramo publiki. Prazna kahla čaka dar, školjko jezdi gospodar. Vse prefinjeno se zdi, tudi ritm mir spremeni. Iščeš ritem, ki ga ni za natančne smernice. Kdo svoj opus ne zgreši? Izgubljene ovčice. Potolaži se zemljan, ker si s časom kaznovan. Se začne in se konča rast življenja vsakega. Joj, hvala Bogu, da je napovedan dež, da bomo vse, kar smo dali v zemljo, zraslo in prišlo ven. Seveda sem, kaj sem pa tela. Kaj bi pol brala? Knjižni sejem. Knjige so se zarotile, da s polic bodo odšle. Saj dovolj jim je ležanja, dolgočasijo se le. Potrkajo na prva vrata, nihče se tu ne oglasi. Hiša je videti bogata, gotovo pomembnež tu živi. Zašle so knjige k bogatašem, ki zanje nimajo posluha. Še popotnik tu je ves preplašen, saj cela ulica je gluha. Pa gredo knjige na deželo, tu jih radi sprejmejo. Na dvoriščih je veselo, vaščani radi berejo. Staro, mlado, vse povprek rabi nekaj za nasvet. Eden zgodbo, drugi rek, otroci pa ves pisan svet. Politiki in doktori, poslanci in pomembneži ne rabijo kulture. Za njih pomembne so le plačane nadure. Ja. Sem napisala pa še eno, ma ne jo prebere, ker Jadranka. Ja,
da bo kaj delala. Ne? Dobro, tako. Naj bo. No? Naslov pesmi je Besede. Besede so kot živa voda, izvirajo iz globočin. Hitro polna je posoda, saj pride prav iz korenin. V možgansko skorjo se prelije, vsaka pora se napolni. Kot reka vate se izlije, le misel tvoja jo dopolni. Ne veš, kako se poigrati z besedami in stavki, da najdeš sploh ta pravi stil, ki ga moč prebrati. Ne veš, če kdo bo razumel, saj hotel si mu dati, kaj hotel si mu dati. Predno vse bodo umel, bo moral to prebrati. No, Dora, moram reči, da so obe pesmi lepe. Samo v tem bi jaz popravila, da radi beremo tudi na vas. In ne, da berejo, ampak beremo. S tabo načeli. Ja. Ja, ja, ma se tam beremo. Se kot vaščani radi beremo. Ne? Ja. Drugi bod? Dobro, boš nadaljevanje napisala. Ja. Kdo je še kaj? Jana, ti si verjetno kakšen izrek, ko po navadi si izbrala. Ja, prebrala dva vica, če lahko. Jana, od tebe ne sem pričakovala, ma de, preberi pa tudi kakšen vic, no? Prav. Halo, gospod doktor, tako me skrbi za mojo prihodnost. Ko se pogleda v ogledalo, je vse črno, sama tma. Pa ste poskusili prižgati luč? Pa je pa še eden. Potnik, ki je bil razočaran nad počasnostjo vlaka, je rekel strojevodji. Pa res ne bi mogli iti hitreje? Bi, gospod, pa žal ne smem stopiti, zapustiti vlaka. To so pa prav slovenske železnice. Ja, to... No, zdaj, Jana, pa prosim še kaj resnega. No. Bom, ja. Izreki Simon Gregorčič. Gorjemu, kdor nesreči, biva sam. In srečen ni, kdor srečo uživa sam. Potem imam še Mati Tereza. Prijazne besede so lahko kratke in enostavne. Njihov odmev pa je neskončen. Drži. Zelo drži. Je pa še zelo lep izrek od Mile Kačičeve. Nasmeh nas nič ne stane, vendar čudežno deluje. Ja, bravo, Jana. Lepe si izbrala. Ja, res. Oh, povedati pa moram, da sem se vpisala v tečaj za Brajlovo pisavo. Ja, zakaj pa to dobro? Vse še dobro vidiš. Ma dobro, je že dobro vidim. Samo pri nas tako vrčujemo, da moram že ugasniti luč. Ko bomo pa brala, brala opisavo, bom pa lahko celo noč brala. Bravo. Beži, tu ne neč. Pri nas sploh ne uložimo luč. Ja, kako pa bereš? Pri nas, ko se uložijo občinske luči, odvrnemo v okno in vidimo vse noter. Bravo. No, dajmo se malo zresniti. Lepo je bilo tu sicer malo vmes, malo smeha. Srečko, kaj ti imaš še eno pesem, sem prej slišala, ne? Nekaj je od ene knjige, ali kaj? Knjiga. Prav knjiga? Tako je. No, prosim. Knjiga, ti si moja prijateljica. Zmeraj se z menoj v moji samoti. Nikoli me ne razočaraš, vedno si tukaj. Ponujaš mi potovanje v neznano, no drugačen čas, v čas pozabe in svobode. Zanimivo knjigo preberem na dušek, da se kasneje vrnem v tvoj svet. Prebrano ponovno doživim veš čar. Čar vseh junakov in daljnega časa, ter se preselim v tvoje večne pripovedi. Ob vsem tem pozabim na svojo bolečino, na samoto in se počutim sproščeno, ter zadiham v svetlo bodočnost življenja, ker si upam doživeti upanje prihodnosti v prijateljstvu dobre prijateljice knjige.
Zadnjič sem pogledala v sobo, kaj delajo vnučki in vidim. Berejo knjigo o vzgoji otrok. Pa gledam, kaj niso malo premajhni za tako knjigo? Ja. In sem jih vprašala, da kaj zdaj tu, da kaj tu berejo. Ja, moramo prebrati to knjigo, da vemo, če nas starši prav učijo, vzgajajo. No, pa spomagaj. Pa si pomagaj, te nadzirajo. Ja. Kdo še, Štefka, nisi še nič prebrala, kaj, nisi si kaj napisala? Sem. Kaj pa? Posebno vožnjo. Kaj se bom smejali, ne? Ja, upam. A, no. Vožnjo, ko sem se vozila v službo. Dobro. Torej, v začetku 90-ih let sem v službo hodila s kolegico oziroma peljala sem se z njo. Sama nisem vozila, pa tudi avta nisem imela. Ona pa je bila lastnica stare 128-ke, ki ni bila navaden kakršen koli avto. Avto je namreč imel svoje ime. Bil je to Ferdo. In s Ferdotom sva doživeli za celo knjigo avantur. Zapisala sem le dve, ki sta mi najbolj ostali v spominu, dve najbolj adrenalinski. Ni treba dvakrat povedati, da se nam je vsako jutro zelo mudilo v službo. Tako tudi tistega jutra, ko sva na Titovi cesti v Postojni naleteli na stoječo kolono. Kolegica je vključila smerni kazalec in z nezmanjšano hitrostjo zapeljala mimo do križišča, ker takrat še ni bilo rondoja. Bil pa je policist in stal je sredi ceste z beležko v roki. Je pač obravnaval nek dogodek. Če revež v tistem trenutku ne bi odskočil, bi ga na havbi odpeljali seboj, ali pa tudi ne. Kaj je bil to policaj? Je vprašala in dodala, kaj pa dela sredi ceste? In peljala naprej. Bil je policaj, bil in tudi dohitevno je potem, saj je bil z motorjem. Prvo, kar je izdavil, je bilo, a ste vi normalni? Ja, mislim, da ja, zakaj sprašujete? Sledil je besedni dvoboj. Na eni strani s pridiganjem in z grožnjo s kaznijo, na drugi pa s predstavitvijo argumentov za prehitro vožnjo in na koncu tudi z opravičilom. Zmagala je seveda pridigarska stran. Kljub opravičilu se kazni ni dalo izogniti. Nalog za plačilo je prispel čez nekaj mesecev. Druga zgodba pa je najino bližnje srečanje s kombijem. Neko jutro, ko se nama je spet neznansko mudilo, je pred nama lezel kamion, tovornjak se lepo reče, ki je seveda vozil po vseh predpisih. Ampak, ko se ti mudi v službo, te predpisi prav malo brigajo in takrat so usta polna psovk, v desni nogi pa je sama nervoza. Ker je tovornjak pelal z nespremenjenim tempom, se je kolegica odločila, da ga prehiti in to tik pred ovinkom. Takrat je strašno počilo in ob meni se je kar naenkrat znašla velikanska guma. Kombi, ki je kombi, je zavpila kolegica. Kombi je odrvel mimo, ne da bi se ustavil. Tudi tovornjak je mirno pelel naprej, medve pa sva ugibali, kaj se je sploh zgodilo. Kaj se je v resnici zgodilo? Za nama je pelel kombi, ki se je tudi naveličil počasne vožnje in se je odločil za prehitevanje. Kolegica je zapeljala na levo v trenutku, ko je leta pripeljal v štric s Ferdotom in je bil v mrtvem kotu. Ob neizbežnem trku naju je vrglo skoraj pod tovornjak, ampak medve se nisva zavedali resnosti situacije in sva se polni adrenalina pripeljali do službe. Ko sva izstopili iz avta, sva ugotovili, da je Ferdo dobil novo preobleko. Saj je bil po celi levi strani odrgnjen kot kakšne stare kavbojke. Medve pa v smeh. Vse sem vedela, da se bomo smejali, ne? Ja. Ja, no, dobro se je izteklo, ja, vsakokrat, ja, ker si živa in zdrava, prišla v službo in k nam. No, zdaj pa ne mi eden pove, katera je najtanjša knjižica? Ja, tišina. Katera vendar? To moja hranjena knjižica.
No, zdaj pa, mende Lidija, ti si tudi na vrsti, ne še? Boš kaj povedala, kaj si napisala, ali kaj? Jaz sem napisala, ja, ma bom pesem povedala na konce. Zdaj bom povedala pa, kaj se je zgodilo mojimi prijatelji. No, pa povej. Oh, šli so na podeželje snemati, eno oddajo, kako živi kmet, delovni kmeta. In ko začne kmet pripovedovati, začne. Zjutraj, ko vstanem, spijem en šnopček. Potem grem pomolst krave, pridem nazaj, spijem še en šnopček. Čakte, no čakte, pravi ta snemavc. To je oddaja za otroke, ne moremo tako. Dobro, pravi kmet, bom pa začnem še enkrat. Zjutraj, ko vstanem, preberem nekaj iz časopisa. Potem grem pomolst krave, pridem nazaj, preberem mal daljše članke iz časopisa. Po zajtrku ponovim isto. Potem grem pa na nivo. Ampak spotoma zavijem v knjižnico. Tam pa s prijatelji prečitamo en strip, pa še eno knjigico, pa še en strip. In tako nadaljujemo do večera. Zvečer pa gremo kar v knjigarno. No, ne zato, če nisi povedala pesmi, se je to bilo kar lušno. Moram pa vam povedati, da je, danes je tudi Marica z nami, ne? Da je Marica izdala v samozaložbi svojo lastno zbirko pesmi. Meni se zdi naslov, je Moji stihi, ne? Kaj nam boš kaj prebrala iz, teh, iz svojih stihov? Sej bom. Dobro, kar izvoli. Malo imam še treme, ki sem prvič tukaj, se veste, kako je. Božje, se nas je pohno. Žarek sonca. Skozi okno žarek sonca kliče vstani gori. Saj bi vstala, pa mi lunca vso noč je nahajala. Dijala je, da dragi drugo ljubi, da pozabil je na me. Lunca, lunca ti poredna, kaj pa ti to govoriš? On bo ljubil samo mene, ti pa prav ne govoriš. Moj dom, ne vem zakaj, še vedno vračam se nazaj, saj dom je moj tam prazen sam. Čeprav je skromen bil in reven, se pet otrok rodilo je v njem. Očeta matere več dolgo ni, pa tudi streha tam več ne stoji. Spomin pa nanj je vedno bolj boleč, čeprav je razvalina, za mene vedno bo toplina. V srcu mojem ostal bo vedno skromen, lep, saj v njem prišla sem tudi jaz v ta svet. Ja, hvala lepa. So kar lušne, no, te tvoje pesmice. Kaj si že imela predstavitev knjige ali boš imela ali kako? Ja, jaz upam, da v drugi polovici leta, da bom provala to predstaviti nekaj, no. Upam, da bo mi to uspelo. Ja, hvala. Ja, super, super. Dobro, hvala lepa. Štefka je nekaj, bi rada povedala. Ja, ja. Jaz sem tako jezna, tako sem jezna na naše, da sem se odločila, preden bom umrla, sem nažrla pokovke. To bo veselo v krematoriju. No, še malo smeha. Lidija nam je dolžna še svojo pesem. A ja, no prav. Ala. Knjiga Moje sanje. Ko prvi razred sem hodila, težko sem brati se naučila. Se berila na pamet, prej sem znala, kot da bi pravilno kaj prebrala. A leta sem minila. Počasi sem tudi jaz besede osvojila. Knjige sem stalno domov nosila in s tem stara mamo jezila. Po poti iz šole knjige sem brala, tako, da sem bila kosila moja vedno postana. S knjigo za paso sem po pravki hodila
In imela pri sebi tudi, ko sem se učila. Bralno značko sem z lahkoto osvojila. Za nagrado obisk na Premskem gradu dobila. Tisti dan sem tudi Zlobca spoznala. Z navdušenje poslušala in kasneje njegova dela brala. Ob upokojitvi pa krožek Beremo skupaj sem spoznala in član tega krožka z veseljem postala. Skupno nam vsem je do branja veselje, lepota napisane besede in po knjigah hrepenenje. Lidija, tudi tebe moram pohvaliti, je bila kar lepa pesem in taka. Tako, verjetno nas je več takih, smo več nas je tako bralo, tudi kadar ne bi smeli in so se starši, namesto se učiti, smo brali, ja. Zato smo pa danes tukaj pristali. Evo, še jaz trimam. Tako je, za danes je bilo to vse, hvala lepa, da ste prišli, kakor sem rekla, 5. maja se dobimo na naslednjem krožku. Tako, člani krožka so odšli, se jim zahvaljujem za nastop, zahvaljujem se tudi vsem ostalim nastopajočim in vsem, ki so kakorkoli pripomogli k izvedbi nocojšnjega večera. In posebna zahvala gre seveda tudi vam, drago občinstvo. Kot vedno, bili ste krasni. Na oder pa vabim nocojšnje zadnje goste, skupino, ki ima že dolgo zgodovino, saj deluje že od leta 2004 in je naslednica moškega pevskega zbora Slavna, katerega ustanovitev sega v leto 1993. Pevce moške vokalne skupine Slavna vodi zborovodkinja Jelka Bajec Mikuletič, korepetitorka je Katja Bajec. Nocoj nam bodo zapeli ljudske pesmi Moja kosa in Travniki so že zeleni in pesem Viktorja Markača Tam, kjer pisana so polja. Glasbo za njo pa je prispeval Danilo Bučar. Želim vam prijetno poslušanje in lep večer še naprej. Travniki so že zeleni.
Oh!
Eu sempre dou, eu sempre dou, eu sempre dou, eu sempre dou.